kar se načina izvedbe predčasnih volitev tiče, se seveda tukaj posvetujemo tako z politiki znotraj koalicije, znotraj opozicije, pa tudi z pravniki. In vem, da obstoji tukaj nekaj dvomov. Še najbližje sem kljub vsemu, vendar je treba to preveriti v strokovni in politični javnosti, ustavnemu zakonu, ki bi določal dve stvari. Na eni strani bi določal fiksen datum volitev v državni zbor vsaka 4 leta, predvidoma v drugi polovici maja. Zakaj? Zato, ker je po dolgoletnih izkušnjah oblikovanja 8 oziroma 9 dosedanjih slovenskih vlad, oblikovanje vlade precej dolgotrajno, glede na določila ustave in zakona o vladi, in terja potem, ko je vlada izvoljena, vi veste, da je, toliko se spomnim, predsednik Janša potreboval 2 meseca, da je sestavil vlado in dobil zanjo podporo, prav toliko časa sem potreboval jaz. Kot veste, je predsednik Drnovšek leta, mislim, da 2000, potreboval precej časa, še več, kaj je potreboval leta 96. Vse to so izkušnje, zaradi katerih predlagam osebno v pogovoru z strokovnjaki, ki sem jih opravil pred in med poletjem, da bi bilo dobro, če bi določili fiksen datum volitev v državni zbor sicer. V istem ustavnem zakonu pa je bila prehodna določba, ki bi rekla, da v tem mandatnem obdobju opravimo volitve v mesecu, za katerega bi dosegli konsenz med političnimi strankami, ali je to konec ali v začetku prihodnjega leta.